A imaš kakšne kokice? Bo hud film, ne? Ne, zaradi tega, Kamita si bo zdaj sam kokice naredila, pa bo Ciril vse v delu. Jaz bom pa ta uvod malo drugat začel in sicer nikoli še nismo tega naredili, ampak ponovat uvod posnamamo preden pride gost. Ja. Mi smo pa s tem podcastom ravno zaključili. Ja, govorili smo z Miranom Stanovnikom. Vse veš, pa ti gre skozi glavo besedna naveza Puščavski lisjak. Ampak, ko je zaprl tale vrata, sem pa jaz najprej, ali pa bom od zdaj naprej najprej mislil, človek z izjemnim srcem, človek na mestu. Domoljub. Pa nam je dal eno tako, tako kot sem rekel na konc podcasta, lekcijo narodne zavednosti. Uh-huh. Jaz priporočam ta podcast vsem, ki bi radi slišali ne samo zgodbe o Dakarju, ampak tudi kaj ima zapovedati en zelo pameten, izkušen pa modr človek. Toliko na hitro gostu, zdaj pa moramo še povedati, da vsake toliko časa... Jaz bom še eno iztrčil, glede Mirana. Kva? Jedini slovenski župan, ki je Dakar prevozil večkrat, pa jaz upam... 18-krat. 18-krat. Pa jaz upam, da bo enkrat tudi državni kratu. Dobar. Na pol je že, na, lokal, je že. Na lokalni jaz, ravni. Jaz mislim, da tudi, če ne postane državnik, da jo dela izjemno delo že zdaj, kakor smo ga slišali, kaj počne, pa kako vpliva na ljudi okrog sebe, kako jih dviguje in tako. Res je. Ok, zdaj pa, če lahko nadaljujem, še vedno nas podpira Petrol. Res je, a veš, da je Mirana tudi včasih. A res? Ja, na Dakarju. Ja, jaz se ga spomnim, da je imel rdečo kapco. No, vidiš. A, je imel, upam, da se nisem zmotil, ampak jaz se ga spomnim. Vem pa, da zdaj podpira Marčiča na Simona. Simona Marčiča na Dakarju. Tako da no, evo. Vidiš. Petrol paše v dakarsko zgodbo. Petrol paše v atmosferce najprej. Ne, pa všeč mi je, ko potem vidiš pol tu razgibanost, ne, kje so tudi dejavni, pa koga tudi še podpirajo. Ne? Ja. Zakaj pa paše v atmosfersko zgodbo Petrol? Zakaj? Ker je energija mama. Ej, a smo... Jaz kar vidim ta slogan, da bo počasi tako, na kakšni pumpi ga lahko vidim. Tako, tvojo faco pa zraven energija je mama. Energija je mama. A smo mi prav na hitro posneli vod, pa lahko Mirana pokličemo. Za nazaj. Za nazaj. Miran, pridi za nazaj noter. A smo mi pritisnili rdečo tipko? Smo. Ja. Miran, da si kdaj štartil v rdečo? Ja, s slabim zaključkom je bilo to. Skratka, najbolj se spomnim enega štarta v rdečo v dva dni pred dirko v Abu Dhabiju, ko me je takoj policija odpeljala, takoj, ko sem jo propeljal, so že bili policija. A si še ujel štart? Komej, če ne bi poznal Mohameda bin Sulayma in to tudi na glasno policijski postaji povedal, sveda ga ne bi, ker bi ostal brez motorja, pa še mogoče brez ušes ali pa saj s tistimi rdečimi uhli. Ja, a moraš biti pol tako pozoren pa previden, kdaj kakšno tako ime pol izrečeš, a veš? Zdaj že. Zdaj pri teh letih vem, da je pametno biti kdaj previden, ker nikoli ne veš, kaj kakšno ime v kakšnem okolju pomeni. Ne? Mogoče bi me v kakšnem drugem okolju še bolj tesno zaklenil, če bi kakšno napačno ime omenil, tako da nekaj časa je treba preverjati okoliščine, dokje lahko si pameten. Ja, sem, ki ti kuzla vrat skače, hitro rečeš, ne? Ja, to je res. Kaj imaš pred očmi tunnel vision pa štart. To je res, ampak mi, ki smo starejši, smo že tudi navajeni, kaj pomeni konspirativno delovanje, ne? In tam ti morajo lahko tudi nohte s kleščami dol lečejo, pa ne smiješ nič povedati, ne? Če se spomnemo Boške Buha pa te stvari, ne? A pa so še taki heroji na Dakarju? Ne vem, mene tam ni od 2015. Tako da, jaz mislim, da nekateri so še, če niso dirkači, so pa v vlogah vodi ekip. Uh-huh. Zdaj smo kar štartali na Dakar. Kaj če bi šli malo na začetek? Ja, veš, na začetek toliko daleč, da poveš, kakšni so pa tvoji prvi spomini, ali pa kje te je zahaklal to, da si rad mobilen bil na dveh kolesih, pa mogoče tudi najprej brez motorja. A veš, kdaj si začel balance vrteti, pa kakšni so ti spomini, no? Ja, to je krna skupina taka, ne. Malo drugačne barve pa vonja krvi verjetno teče. Že pri samih fantkih, ne, pri dečkih, da jih vidimo, seveda vidimo tudi pri deklicah, ne, ki nas tudi včasih krepko nažigajo v marsikaterih športih, pa tudi ne samo v športih, še kje drugje, da družino pustimo, ker to je normalno, ne.
Ja, jaz ne vem, že kot mejhan, seveda mi smo živeli, oziroma živimo na kmetih, takrat denarja ni bilo, smo preurejali kolesa na take in drugačne načine, ne, in potem, ko je bilo nekaj denarja, sem si ta prvi motor kupil seveda od brata, ker sem nekako dobro ceno iztržil, ker je ravno pred tem fajn padel, pa se mu je zameril in sem ga dobil za pol cene in tako naprej. No, skratka, ja, začel sem s Pony Expressom, te Tomosi so mi pač nekako bili zelo blizu, se pač drugega ni bilo, ne, takrat. Potem pa ja, motocross, enduro, take hece, tako da motor je v krvi. Pero Kavčič, nekdani sodelovec od Sašata, drugač pa zdajšnji moj sodelovec, pa tak, to pravi motorist, je rekel, a veš, kje sem jaz notpol? Ne, mene je enkrat odmeren stanovnik dal na krosko. Sva bila oba sva zgor sedela, pa sva šla po ta zadnjem. Točno se spomnim, poželi smo koruzo jeseni na Nivi, dol, zdaj je tam avtocesta, no, takrat tega ni bilo in jaz sem imel eno Yamaha belo 250 kubično dvotaktno, s katero sem dirkal takrat v času Aublov in se tako naprej, seveda so bili ti Aubli vsi hitrejši od mene. So pa z Lukovce, pa moji sosedje, veš. Z Lukovce, ja, no, tako, tako. Seveda, ja, vem, ki so sicer roda, ampak mislim, da so malo razseljeni tudi po Sloveniji in tako naprej. To je bila legendarna motokros družina in jaz sem bil takrat ponosen na to Yamaha in Peter je bil seveda čist mejhen otrok, mislim otrok, mlad. Mulček. Mulček, ne. In sva ga žgala po tisti koruzi, tato, da je bilo veselje. Zakaj pa misliš, da te je vlekel na brez potja, ne pa na cesto, če si začel že s Tomosi pa s Pony Expressi, ker niso tisti motori, ki takoj z njimi zaviješ na brez potja? Ja, v bistvu tako je. Jaz sem v bistvu začel, jaz sem za cestnimi motori, jaz sem imel kar nekaj cestnih motorjev, prisegal sem na Suzuki in jaz sem v tisti naši bivši državi bil prvi ponosni lastnik Suzukija GSX 750R. To je prvi črno rdeče, pa mečkem belega imel gor. Kupil sem ga od gastarbajterja, ki dela na Švedskem, porodu je iz Splita, registracija je bila pa Aleksinac Niš. Ta prav gastarbajter, prav, če pogledaš v leksikon, je njegova slika. To je bilo taka hecna zgodba, da to ne moreš verjeti, ko sem šel na dopust, gledam, mislim, počitnice, kaj sem, kaj je bilo tako, avtomagazin, ne? Avtomagazin, tiskana verzija, ker drugega ni bilo, GSX motor, ali to možno, pa ne, pa kličem, to so bili stacionarni telefoni, seveda v tistem času, ali to res ta motor, to ne, ja, kako je, pa kako ste ga povozil, ja, jaz sem delan gor, pa sem imel uvoz nekaj iz Aleksinca, pa aha, v redu, super, pa dela ta motor, ja, pa je dober, ja, jaz bi ga kupil, ja, kako pa bo to naredila, neko jaz ne vem, jaz bi vam nakazal Aro, a res, pa sem mu nakazal, ne vem, v Split, kaj s tem, koliko tisoč mark, na lepe oči. In preden je seveda ta Ara prišla dol, ja, on se je že seveda pelal, ker sva se zmenila, da se ob treh dobiva na železniški postaji, ne, na avtobusni postaji na Reki. In jaz tam pijem Coca-Cola in slišim en zvok motorja. Ni bil Akrapovič, ampak en zvok motorja je imel že prirejen avspuh. In sem rekel, to je neverjetno. Prvič, da mi niso denarja ukradli, takrat je pač beseda nekaj veljala. To pravo motor je vse štimal. Vse je štimal in resnično, motor je bil ekstra. In jaz sem vedno imel Suzuki črno-rdeče GSX-e. In ko si se pol pelo domov s tem? Ja, seveda najprej na dopust, seveda nastopati, ne, po teh kopališčih človek iz ruralnega okolja pač mora izkoristiti onih svojih nekaj minut svetlobe, sončne in tako naprej. Najprej sva najdla enega advokata, da sva nekako verila eno pogodbo, ki tak danes ne bi veljala, ker je bil prepovedan prepis takrat v tistih časih in tako naprej bi tega lahko policaj vzeli, oziroma carina, ne vem, kako je takrat bilo vse skupaj. Skratka, polno adrenalina. Takrat, ko je bil motor v garaži, je bilo polno adrenalina in tako naprej. Luštan je bilo. No. Skratka, potem pa ja, mi smo ga veliko briku prebiksali po teh cestah. Ne. Tudi seveda, ko bo treba gumo do konca, niče smo šli na grobnik, to spucali in potem novo gumo. Potem pa počas ratali to nevarno. Za našo stopno adrenalina, ki
te je pač drajval vsak dan, je to postalo preveč smrtno nevarno in je bilo treba iti na teren, kjer si bil ti kriv, če si skočil v eno drevo, nobeno drevo se samo ne premakne, ne? To kot na cesti, nasproti vožeče vozilo. In ja, tukaj te potem noter potegne, tudi v tistem času je bilo drugače, ker se smelo in dalo in vse smo bili na dohvat ruke, bi rekel. Zato je meni vedno umeren. Jaz v svoji novinarski karieri sem sigurno zmeranom naredil na 4 intervjuje, pa ga imam še toliko stvari za vprašati. Ampak, naprimer, ta pogled na offroad mi ni nikoli dal. Ne? Na offroadu si dejansko odgovoren sam zase. Ne? Drevo ne skoč na te. Bravo, meren. Ja, to sem ugotovil. No? V bistvu, vsakič, ko sem nekje z kakšnega jarka pobiral drevo, sem pač ugotovil, da je fajn, če se pogledam v špego, pa rečem, majster, nekaj šlo na robe. Ampak preden gremo, preden se mi še zakopljamo v te tvoje dakarske avanture pa te stvari, jaz pa vem, da ti si bil zelo aktiven tudi na motorju takrat, ko se je postavljala Slovenija. Ne? Takrat si bil en operativc, pa po moje si enega, če niste takrat že GS-a vozil. Ne? Kako se spomnih teh časov, ker to, da si bil ti tudi dolga leta poveljnik športne enote v slovenski vojski, ima eno zaledje. Ali nam lahko to malo razkriješ? Ja, mislim, močno zaledje. Sej pri meni ni šlo nobena stvar tako na izi, lahko, tako kot bi bilo v enem klasičnem učbeniku napisano. Vse smo nekako brali med vrsticami in potem tisto izvajali. Ne? Ja, takrat sem jaz imel že, rekel, motocross motor pa enduro in tako naprej. V tistih časih to so bili, eni pravijo, zelo resni časi. Ne? Jaz jih nisem tako jemal, dokler nisem videl objokano mamo, ko sem prišel z leta, seveda, jaz sem začel že noter v teh zgodbah delovati leta 90, priprava na tiste na agresijo, potem seveda takrat še v civilu, kasnej pa, ko sem prvič prišel domov v uniformi z orožjem in vojaškim tovornjakom, tam 110 vozil sem mine za netazane topove, katere smo postavili na barikadah na Vrhanki, na drugi strani je bilo pa 147 tankov. Seveda je bila mama objokana, ker je nisem znal povedati niti točno kam gre, niti točno kdaj bom prišel. Ne? Tako da, to je znal sam Dudek menda, ne? Ko so ga vprašali, dokdaj bo on v vojski, pa rekel, do prvega, ne? Zakaj? Ker je rekel Tučman, da se borimo do zadnjega. Ja, no, potem je pa seveda zadeva začela laufati normalno, to smo pač oddelali tist, kar je bilo treba oddelati takrat, nekateri so švrknali čez mejo, mi smo ostali na teh barikadah in rekel, doživeli tudi to celo zgodbo. Potem sem pa v enem trenutku doživel eno tako britko spoznanje, razočaranje nad svojimi kolegi takratnimi, pa ne vsemi, seveda nad peščico in se nisem odločil za službovanje v vojski leta 91, ampak sem nadaljeval kot podjetnik. In sem se do 2000 ukvarjal z podjetništvom, potem sem pa stopil nazaj v vojsko, oblek uniformo, vojaška policija, prometnik sem bil takrat v vojaški policiji in potem zelo hitro tudi prevzel poveljevanje športne enote slovenske vojske, ki pa je za mene kraljeva disciplina. Zdaj, jaz sem veliko zgodb slišal tudi o Miranu Stanovniku kot poveljniku športne enote. Slovenski športniki so te imeli tam zelo radi. Kako, povej, s kom vse si sodeloval v športni enoti? Vem, da mi je enkrat moj prijatelj Silvo Karo rekel, veš, od naših vojakov je zdaj le med najbolj pripravljenimi Miran Stanovnik. Smo šli na Krvavc, je vleko lokomotiva, 4 uzake. Ja, Silvo je klasičen alpinist, tist pravi, ki zadevo dela, dela iskreno, srcem, z ljubeznijo, s predanostjo. Ne? In s takimi ljudmi, to je bilo večina takih športnic in športnikov v slovenski vojski športni enoti, ki je v najboljših časih, takrat, ko sem jaz tudi takrat poveljeval, štela okrog 120 ljudi, športnikov, olimpijske medalje, svetovna prvenstva, vse je bilo tam, recimo en Primož Kozak, recimo Rajmond Debevc je
prvi, ki se je iz vojske direktno upokojil. To je delaj, kakšen dva meseca nazaj sem ga srečal, ravno v petek je bila predstavitev športnika slovenske vojske v vojašnici Edvard Peperko. Tako, v bistvu to pomeni, da se nisem rekel, skregal s kom, še vedno me je povabil na kakšen dogodek. Ja, in te ljudje, ti športniki, športnice so iskreni in dejansko lepo je z njimi delati, ker tam ni blefa. In tudi kot poveljnik te prečitajo v minus 3 sekundah. Ti, recimo, Igor Primc, no, je še dej zaposlen v slovenski vojski, ampak je tej v stalni sestavi, potem judoistke, Raša, Sraka, potem vse to, ta cvete, medalj, biatlonci, triatlonci, kolesari, recimo spet bi pogledal tukaj do enega žal pokojnega Jureta Robiča, ki je prišel k meni, pa rekel, dej samo vime, samo v Ameriko spravite, jaz bom pa tam zmagal. Ne? In tako naprej. Skratka, to so bile nepopisne izkušnje in dobro je to, ker športniki so čiste duše. Ampak Miran, lahko razbijemo ta predsodek, da športniki prihajajo v to športno enoto samo zaradi tega, ker so plačani, pa ker jim je na nek način pod narekovaj slovenska vojska nek sponzor na to. Kako zgledajo njihovi dnevi, ki so takrat na voljo v športni enoti? Ma, jaz bi tako rekel, vsak človek v slovenski vojski sistemu ima svojo nalogo in je jasno, recimo, da ne vem, ena plezavka, športna plezavka, ki ima skupaj z vso opremo za plezanje 26 kg telesne teže, ne more iti v Afganistan z 40 kg težkim ruzakom, da se bo tam borila, ker to ni njeno poslanstvo. Ne? Ampak seveda, ti športniki nam v osnovi dvigujejo eno domoljubje, občutek zadovoljstva. Mi se takrat, ko dobivajo ti športniki medalje, se bistveno bolj počutimo Slovenci, smo bistveno bolj ponosni na svoj narod in recimo, kaj je lahko še večji doprinos kot to, da mi čutimo preko športa, preko športnikov, kako močni smo. Vse nismo po armadi najmočnejši, seveda nismo. Vse nismo po velikosti, po ne vem čemorkoli še, ampak smo pa olimpijska zlata medalja, smo pa svetovna zlata medalja in tako naprej. Mi se takrat ponašamo, ko recimo se točno spomnim enega dogodka, ko je na svetovnem vojaškem prvenstvu v boksu Robi vojaški policist iz Maribora v finalu, v zadnji borbi nokautiral sred Amerike nasprotnika, ne. To je cela Amerika pisala o Robiju Krambergerju, ker to, da sred Amerike ti zmagaš svetovno prvenstvo z nokautom, to v Ameriki šteje, ne? In tako naprej. Se pravi, mi moramo biti ponosni, se pravi, ti športniki seveda imajo določeno število usposabljen vsako leto, potem določena protokolarna pravila, sej tudi moramo vedeti, tudi mi smo ponosni na gardo slovenske vojske, pa tudi oni seveda ne nastopajo v operativnih nekih enotah. Tudi seveda lahko se so usposobljeni, ampak imajo osnovno prioriteto pač gardne aktivnosti. Jaz mislim, da smo celo premalo ponosni, pa premalo vlagamo v te športnike, da bi rekli, mi imamo tak cvet, da se ga ne znamo dobro zavedati. No, prej si omenil pa je mogoče prav, da povemo tudi, kako dobro si krmaril to športno enoto kot športnik, pa ne nazadnje tudi kot človek z vojaškimi izkušnjami. Ne. Jaz sem slišal eno anekdoto glih iz spremljevalne ekipe pokojnega Jureta Robiča, ko je bilo najtežje na ramu v Ameriki, ne, ki je tam nekje v jarku ležal na kolesu, pa ga niste mogli zbuditi na pol v snu, da je prišel umeren stanovnik in se je postavil pred njega in je rekel, vojak, Robič, voljno, mirno, na kolo, gremo. In je možakar ostal in se odpelo me. Robot. Robič je bil najboljši v tem, kar je delal, to je definitivno. Seveda, ne more v takem primeru priti kar nekdo tja, ki se nikoli ni na kolo usedel, niti za trgovino. Ne more obleči uniforme nekdo, ki na to uniformo ni ponosen in ne ve, zakaj jo nosi. Jure je bil ponosen, Slovenc, vrhunski športnik in
v svojem času karijere aktivne, tiste elit, kjer je vozil, je bil vedno pretreniran. Kar mu je potem prineslo to, da je bil najboljši v tem, kar je počel v ultrakolesarjenju. In z Juretom je bilo včasih tako, da si ga mogel malo drugače kot vzeti v naročje in se z njim pogovoriti res na tistem čustvenem nivoju, ki ga je takrat rabil. Včasih je bilo pa treba ga spomniti pa na drug način. In kako bo, jaz sem rekel Juretu, kako boš ti načelniku, ki te je poslal sem za ukazom načelniku slovenske vojske, rekel, da si bil v tistem trenutku slabo razpoložen, da nisi končal svoje naloge, ne? Jure tega ne morva in seveda se je tega zavedal in je pohodil in je bilo koncu vseh jamran in tako naprej. Ljudje imamo določene trigger te točke briku, ki so občutljive na eno ali pa drugo smer. Sam fajn je, če veš, kdaj kakšen gumbek pritisnet. No, in če kle nadaljujemo še malo zgodbo, ne, jaz sem tebe dosti zgodaj, ne kot športnika spoznal, ampak sem začutil prav v najnih intervjujih tudi, da imaš iskreno rad, da si ta prav res domoljub. Dostkrat sem razmišljal v tvojemu športu, ne, ker si vstopil kot na nek način outsider. Ne. Slovenija ni imela za sabo nikoli nekih tovarniških dirkačev, take stvari. A to, da si še danes najboljši Slovenc na Dakarju, da je bilo res težko. Enkrat se spomnim, en posnetek iz helikopterja, mislim, da je bilo na Eurošportu, meni gredo še zdaj Kocine gor, kaj je rekel komentator, evo, to je pa osamljeni jezdec iz Slovenije, zaradi katerega tudi koma pa depre ne spita najboljši in je imel en shot, tako nizek iz helikopterja in ti tam na unisipini opletal je zadnji bicikl in sem rekel, lega, ne bo spustil, lej, meni gredo zdaj le Kocine pogor, res, a je bilo to, da si tak domoljub in da si tudi v tistih časih, ko se je Slovenija pripravljala na tisto našo vojno, tudi sodeloval v teh nekih skritih manevrih med kraji šibov na svojemu motorju, a ti je to pomagalo na Dakarju v najtežjih trenutkih? Si se takrat kdaj spomnil na grb, pa Slovenijo, pa na te stvari? No, seveda je to ena pomembna zadeva, da tudi ti veš, da te nekdo gleda in da čuti listis, kar sem prej rekel, občutek enega domoljubja, pripadnosti, identitete preko športnika. Ti naši športi so malo bolj izpostavljeni, ker so tudi malo bolj nevarni in vse tako naprej, so atraktivni, sve moramo vedeti tudi, kdo sem pa tja kdaj ne prije domov, tega se je treba zavedati. In ena med prvih stvari na mojem seznamu, ki sem pakiral, recimo, ko sem šel na Dakar, sej ni samo dakarska tekma, dirko sem jaz kar precej tega svetovnega pokala, na vseh teh spiskih potrebščin se je na prvem mestu ali pa gor čist na vrh znašla vedno slovenska zastava. Zato, ker enostavno, jaz sem res ponosen na to, pa zdaj mi to nikoli briku finančnega ali pa kakršnega učinka ni prinesel, ker mogoče nekdo zdaj kalkulira, na kaj je treba biti ponosen, da bo finančni učink drugačen. Jaz to res sem čutil in še vedno čutim. In biti Slovenc, biti prehajati iz tazga okolja, ki je zdravo, ki je varno, ki ima pitno vodo. Jaz recimo, ko sem treniral v gozdu s trial motorjem ali pa ne vem, s čemorkoli, že takrat, ko se je to še smelo, sem se stavil in zgrapil, v kakšni grapi pil vodo. Nisem imel Camelbacka, ker ni obstajal. Ne? Tega ni v svetu in če se mi tega zavedamo, kje živimo, s kom živimo, kako živimo in da zjutraj vprašamo soseda, kako pa si sosed, a rabiš kaj in tako naprej, da to ni Manhattan, kjer vse šibajmo en in druzga. Meni je lepo biti Slovenc in ti znaki, simboli Slovenije me res navdušujejo, navdihujejo. Narodno zabavna glasba je bila pa ne hodam po veselicah in tako naprej, ampak ko si daleč od doma, veš, kaj pomeni avsenek, veš, kaj pomeni slak, kaj pomeni te zadeve. Ne? Mene pa zanima ta zgodba, kaj Jure je že omenil motor, pa ti si malo načel to medvojno, da si šibil gor dol z GS-om. Daj povej malo več o tem. Ja,
mislim, tako je. Jaz živim na Logu, to je par kilometrov z Vrhnike, kjer sta bili dve vojašnici jugoslovanske vojske, takratne armade. In ena je bila protiavionska, zgorej spodna pa tankovska brigada in tukaj notar je bilo ogromno nabornikov. Mi vemo, da vsak za vsakim tem nabornikom so nekje eni starši, ki skrbijo, kaj pa bo s temi mladimi fanti, ki so se kar naenkrat znašali v eni vojašanci na tujem zemljišču, na tujem ozemlju. Usiljeni vojni. Ne? Usiljeni vojni, ker sploh niti niso vedeli, da so res v vojni. Oni so le mislili, da so nekje, ko so se s tanki pomikali čez Log, Brezovico in tako naprej, so bili prepričani, da grajo na mejo čuvati, ker nekje nas nekje do napada. Ne? Niso pa vedeli, kaj se dogaja. In moram reči, temi oficiri, podoficiri in tako naprej, smo mi prej igrali tenis, smo se družili, smo bili prijatni, mi smo, hvala Bogu, vedeli tudi približno, kako kdo razmišlja. In se nismo šli tiste agresije, zdaj pa bodimo jurišniki, ramboti, dejmo na juriš, noter vse narediti en rusvajs. Mi smo pomagali, tudi osebno, da so ti mladi fantje vsaj do določene mere prišli varni do svojih družin. Preko ograje na vojašenci, na Vrhniki smo nekako dobili podatke, kdo bi rad se uprl agresiji oziroma vsaj umaknil, da ne bi kakšen zgubljen metek zadev nepravega in smo tem fantom tudi pomagali, da so prišli do pravilnih prevoznih sredstev, da so lahko šli na drug konci Jugoslavije potem k svojim staršem. Mira, koliko si pa v tistih časih riskeral? Koliko je bilo to riskantno? Tako, čisto iskreno. Pa sej ne vem. Jaz mislim, če bi jaz v življenju gledal, koliko riskantnih stvari sem počel po moje, bi bilo grozno. Jaz nisem na to razmišljal. Ja, je že treba biti preudaren. Ne? Ampak to smo čutili, koliko riskiramo. Meni se je del, da ne toliko veliko. Ko se potem pogovarjamo, da pa mogoče pa smo, da smo takrat tudi kakšno mino svalili, ki je bila postavljena kje, ne? Ampak očitno je bilo to prav. Naše enote so postavljene tlele v dvojašenco, meni si, da eno ali pa dve proti tankovski mini in točno tam se je ujel tank gor. Ne? Se pravi, smo imeli tudi majhen nosa ali pa sreče, kakorkoli. Skratka, posod moraš imeti malo sreče. Verjetno, ampak če to delaš iskreno, z namenom nekomu narediti nekaj dobrega, jaz mislim, da ti tudi nekdo drug nekje pomaga, da ta cilj dosežeš oziroma vsaj, da nisi po nepotrebnem kaznovan, če delaš nekaj dobrega. Sam se mi zdi, da zdaj, ko si malo razlagal tudi, kako si se obnašal, pa ko si imel pravka z ljudmi v svoji enoti, da moraš biti precej globok, pa da moraš imeti to socialno inteligenco oziroma ta čut za sočloveka. Ne? Pa se ti zdi, da to vedno, ali pa da bom tako rekel, si kdaj srečal koga ali pa imel pravka s kom, ki pa na tak način ni šlo skos, ta emocionalna inteligenca, da ga nisi mogel z besedami ali pa z čustvi ali pa s takim, bom rekel, treznim pristopom kljub temu premakniti. Si dobil kdaj tak izziv? Ja, predvsem zdaj, zadnja leta, ko sem se najedel zarečenega kruha, ko sem leta nazaj še zatrjeval, prisegal skoraj, da nikoli ne bom v politiki, sem tudi ugotovil, da zakaj ima avto eno na ročki za prestave R. Tako da v bistvu se včasih tudi malo umakneš, ali greš po zalet, ali pa vzameš en tak krajši obvoz, da priješ do cilja. Mislim, da vsak človek rabi eno en specifičen pristop, pa ne mislim tudi slučajno ne, na kakšno hinavščino, ampak na odprt dialog in vedno je prostor ali pa čas za to, da daš nekomu, ki se resnično postavi na zadnje noge, tudi možnost ali umika ali pa enega kompromisa. Če boš, ne vem, to tigra v zaprtem prostoru spravil v kot, je zelo, zelo pametno, da mu pustiš vrata mečkem priprta, da se lahko umakne.
ker če bo vse zadihtal, potem mora priti do boja na življenje in smrt in mislim, da tega si ne želimo. Tudi konfliktov se rad izogibam. Moram pa reči, da čutim, se mi zdi, mogoče je to prirojeno ali pa pridobljeno, kje se splača vlagati energijo in kje je boljš reči, v redu je, to ni naš cilj, pa imamo mi iskati cilje, kjer jih lahko dosegamo, pa ne lahko. Sej jaz v življenju kol nisem zbiral ciljev, ki bi jih bilo lahko doseči. Izmeraj je bilo treba iti nekje po robu, ker tam se lovijo stotinke sekunde, a ne, če malo pokradeš uvink. Ne? Tako. Pa sem še eno stvar si prerekel, da si bil vajen, ker si treniral tukaj, da si se bil vajen ostaviti v potoku, da ni bilo camelbaga, pa da si tam spil neki vode. Ne? A to drži, da si šel na ta prvi Dakar, da pa nisi imel camelbaga, pa da si šel brez vode v puščavo? Zdaj pa malo. Kaj, šel si ja. Puščavo brez vode? Ja, je imel pa na motorju dva tanka benzina. kako pravijo tisti v angleščini? No brain, no pain. Ne? Če ne veš, pa ne boli. Ne? Kdo je pa v Sloveniji takrat vedel, da moraš toliko velik pit, dobro, pustimo te... Ta okolja. V puščavi, ne zažal. Ta okolja Dolenjske in teh gričev, ne, to so že vedeli. Ne. Mi pa ne prihajamo z vednorodnega okoliša in nismo vedeli, treba piti, predvsem pa vodo. Ne. Ko sva se z Rajglom odločila, da greva na Dakar, sva pač rekla, da greva dirkat, ne da greva vodo pit, pa ne vem kaj še vse te stvari. In ko sva se pogovarjala s Kini Gardnerjem v tovarni KTM gorni, neč rekel, da morava vzeti zokne, pa ne vem kaj še, da nas bo zebel tam na Atlasu, ampak je rekel, dej, z gasom veliko stvari rešiš. Ne? Ja, in potem sem jaz nekako videl, mislim, da to ne gre tako in sem nekje nabravene bidone litrske, plastične, tiste reklamne, ki jih je imel, se spomnim takrat, če Vladimir Slejko Twin Lab je pisal gor, to so bili legendarni in to so taki ljudje, ki jih ne moreš pozabiti nikoli, no in mi je dal en žakelj tistih bidonov, pa sem, še daj gledam na posnetkih oziroma na kakšnih fotografijah v garaži z unim vijoličnim KTM-om, sem se pelal, šilt zakrivljen gor, zato ker sem padel na glavo, tamle za pasom sem imel tist litrski bidon, seveda, ker sem ta prvič padel, se je odprl in je voda stekla ven. Ludo in nezaboravno bi rekel, to tega ne pozabiš nikoli. To je bilo, nisem, hecno. Istočasno pa dobro, da sem bil tok fizično pripravljen in v glavi sem bil tako trden, da sem vedel, kaj mi je cilj. In sem to oddelal, pač sem malo manj pil. To sem te hotel prej vprašati, ne, kaj si rekel, da si spakeral zastavo, ne, pa tam na ramu imel Robič tebe, pa tudi še kakšen drug športnik daj, ampak kaj pa takrat, kaj je bilo tep na Dakarju težko, ne, kaj si etapo prevozil z zlomljenimi rebri, ne, ti, če kdo ve, kako se je Petra Majdič počutila, verjetno ti veš, ne, ja. Kaj ti je pa takrat zastava koristila, pa domoljubje? Ej, ja, zdaj imam pa jaz malo cine tukaj, mislim, resnično, jaz sem po moje enkrat ali pa dvakrat povedal nekje javno, da ko mi je bilo res, res težko, to pomeni težko, solze v očeh in tako naprej, ker fantki tudi jokamo, ne sam punčke, pa mame, sem si pel našo himno Zdravico, moram reči, da mi je to dvigovalo eno samozavest še do večje mere, da sem bil resnično fokusiran na to, kar delam in da vem, da imam tudi pri svoji licenci zraven državno zastavo, slovenski grb in tako naprej in tukaj se pač ne smemo hecati in damo takrat, ko predstavljamo državo, je treba dati od sebe, nogometaši bi rekli 120% ali pa srce pustiti na igrišču. Ti si pa počelado za Brundo Zdravljico. Ja, pa svaka je... Svaka čast mer. Jaz moram reči, da se spomnim tistih posnetkov z Eurošporta, ko so vedeli, da sem, takrat sem vozil ves v modrem Goloaz International, smo pač vozili te sponzore
ves sem bil v prahu, pod čelado, ker sem tudi že očala dal stran, zato ker enostavno se nič skozi njih ne videl pred Sharm el-Sheikhom v Egiptu. Predtem sem pa pri polni hitrosti 150 km padel in sem si zlomil dve rebri. In enostavno za intervju se je videl tistega prahu ven, kako so pač tekle solze. Ne? Prvič zato, ker me je bolelo, drugi zato, ker sem bil ponosen, ker sem bil 300 km fokusiran samo na to, da mi slučajno ne bi zlomljeno rebro prebilo kakšnega pljuča ali pa kaj tazga, pa da ne bi začutil notranjih krvavitev, ker vemo, kakšen občutek je takrat, ko imaš v ustih, ko imaš notranje krvavitve. Pa še takrat je bilo dva avtobusa Slovencev preko avto Triglava, so prišli navijati tudi naši vrhenčani, pokojni Jelko Bajc in tako naprej z ekipo in to lahko samo enkrat doživiš in to ti ne more noben povedati teh občutkov, kako to zgleda in vse to, to je bilo v tistih solzah, ki so takrat tekle po tistem prašnih licih, vendar tega ni bilo konc. Naslednji dan je bila zadnja etapa in je bilo treba to odvozati. Ni bilo tistega jaz, kako reče oni, zaustavi kola, ja izlazim ali nekaj taska. Takrat tam so bili naši vrhničani, drenovčani, Slovenci, so prišli navijati za enega stanovnika, ki je bil edini Slovenc, tik pred ciljem. In to je bilo ludo, ker je moj mehanik Kaiser Torsten iz Nemčije rekel, da pač celo noč ni spal za razliko od mene, ker je zraven slišal, kako škrtajo ta rebra, ki so zlomljena. Jaz sem vzel ene tablete, pa bilo to boljš. Je pa res, da naslednji dan sem res trpel tisti zadnji etapi. A to je bil prvi Dakar tvoj? Ne, to je bil Paris Dakar Kairo. Ne vem, katerega leta je bilo to. Pa tudi ta padec se mi je zgodil dejansko po neumnosti, zato ker sem želel nekaj na silo. Sodniki so mi vzeli nekaj minut zaradi ene prehitre vožnje v kontrolo hitrosti, tam en tak delček je bil. Rekel brez veze, to, kaj bi danes te policistu stavil na avtocesti, pa rekel, da se je pelil 135 km na uro po prazni avtocesti. Ne? Nač. In sem zgubil na ene dve mesti in sem jih hotel v predzadnji etapi dobiti nazaj. Ne? In to, ta power sliding je meni res dober šel. Ampak se je zgodil en kamen, kjer je prijel mal v tem spinningu zadnje kolo in sem šel po tleh. Po enduraško malo na počez. Fejs na počez, ja. Ej, kje pa se je zgodil tist preskok, ko si rekel, zdaj grem pa jaz iz hoste v Mivko. A je bila to čist tvoja ideja, ali ste se pogovarjali s kom, s kolegi? Kako se je to zgodil? To je bilo pa čist spet tisto Vada ne mora. Ludo. Ja, ne bo kdo rekel, da ne mora. Ne, ni šlo, ne. Ni šlo lik za to. Jaz sem le malo izkušen z navigacije, pa z tega imel iz unih 90-ih let, ko sem se šel, ko se je Jugoslavija šla Camel Trophy. Cela juga pa svet. Smo bili nori na te rumene džipe, Defenderje, pa prej Landro in to je bilo ludo. Sin blata, a? Ja, mislim, jaz sem takrat prišel v ta ožji zbor med štiri in se tako naprej bil imel že so opremo za Tanzanijo, Burundi in take hece. Po celemu svetu smo hodili trenirati in tam sem se pač upelal v to navigacijo. To je, ker je to zelo pomembno. Potem pa pride enkrat znani košarkarski delavec Janez Rajgel, ki ga poznamo tudi preko Marko Tamidiča in tako naprej, menil lokal v Ljubljano, ker sem bil gostinc, sem prej rekel 10 let, pa rekel, ti imaš en motor, ne, no, Husqvarna, jaz sem te zadnjič videl tam, ne vem, kje v Stanežičah ali kaj že, ti ja bi mi šla mi dva na Dakar. Jaz pa tudi vozim, imam del enega KTM-a, veš, in seveda v Kranju je takrat že bila televizija Eurošport, pa to nalogo tega seveda še ni bilo, ne. Lik nekako smo prišali tal na barne televizije, ne. Če je črna pa bela barva, smo imeli barno televizijo takrat že. In pa mi pa razlaga, kako to je, ne. Rekel, prav tako, v bistvu ne vem, kaj hudo ne more biti, ker tam vozena ženska, rekel, vem, če je zminhna ali tam nekje, no, to gre šlo je za Andrejo Majer, zdaj je poročena Peter Hanzel, pa en policaj iz Pariza, rekel, to, veš, je dolgo, ampak to takile vozijo, rekel, ne. Takile vozijo. Ja,
In jaz še nikoli nisem požrl besede, se nekom greva, ne? A res, res. Ok, in tako je bilo. Sva si poročala, kako kdo trenira. Jaz sem takrat lih prišel z nekih atletskih vrst, bil sem našpičen, kolesar, vse. Ne? In pa ti, kako spak je vozo, rekel, kaj, ja, sem se pel od doma, kaj ne vem kam, že na eno kračo, pa lepo nazaj spet po gozdu, rekel, ful sem dober trening naredil in tako. Pa je, on je srčan človek, poštenjakar in on je le potem od tri tedenske dirke končal tri etape, v četrti je nekak zaključil v Maroku in je šel domu. In nekak na eno vižo je spravil tudi motor na avion, on je šel tak domov iz etape, on ni prišel v bivak, kako je on to v Marakešu počel pa hodil po tistih pisarnah, da je motor spravil na avion, ne vem, ampak sam to vem, da ko ga je prišla njegova žena Jana iskat v München, to januarja meseca, ki je bila plundra in vse take stvari, s kombijem, da bo je motor pelal nazaj domov, rekel, kaj? Jaz sem Dakar voznik, jaz se bom z motorjem pelil. In se je pelil iz Minhna do Kranja z motorjem sredi januarja po plundri, ker pač enostavno dakarski vozniki pa ne odstopajo tako zlahka. Ne? No, ampak zanimivo je pri tem, ne, da ti na svojih uvodnih Dakarih, če ni bil celo prvi, pa me popravil, če sem o tem, si pa zelo hitr nase v pozoru tudi s to svojo srčnostjo. Ne? Mislim, da si dobil nagrado za fair play, ki si preletel na eno sipino tam čez kamelje trave gor v pesek v luft, tam je bila pa motoristka na tleh zlomljeno nogo. In vsi so mim šibali, meranje pa zabremzal. Ne? Ja, to je bilo prvo Dakar, ja, zato ker sem bil izredno dobro prištiman psihično in fizično, nisem pa bil tok dober voznik, da bi se umešaval tam spredaj in sem se vozil bolj, pa ne tok zade, ampak nekje na sredini, tako da sem bil še relativno spočit, za razliko tistih, ki so bili boljši, pa so bili zmatrani. In Andreja Majer je bila ena od teh, ne, res vrhunska motoristka, tudi kasneje tovarniška voznica pri Mitsubishiju, pri BMW-ju, Schalber in se tako naprej, skratka, top voznica, to je tista, ki je prej Rajgal omenil. Ne. Ampak se pravi, tist, ki je imela zlomljeno nogo, je bila ena druga tekmovalka, pa sem potem se ostal in smo tudi pomagali, da se je to zložili nazaj in odpeljali in tako naprej. Pri Andreji Majer se je zgodilo pa to, da sem jaz v enem kanjonu enkrat, ki ima bolj kratke noge, ni mogla pelati skale, pesek in vse tako naprej. Motor svoj sem pelal na konc kanjona, recimo kilometer naprej, prišel peš nazaj, to je bilo res vroče. Njen motor pa še od enega Japonca in tako naprej. Tam gor nekje daleč gor je bila pa ena kamera Eurošporta, pa so tudi to posneli takrat. Ne? In Andreja me je tam objemala in skratka ne bi prišla do konca dirke. Kasneje, čez nekaj dni in potem so nekak kar veliko časa skupaj vozila, velik etap. Sem pa jaz od enega udarca fasal en tak eno hernijo očitno, ne, in nisem mogel motore zalaufati, ker ni bilo še elektroštarterja, njim je ženska, ta ista ženska, motor zalaufala, da se je dec lahko vozil potem. Ne. Ampak v zadnji etapi, oziroma pred zadnji etapi se je pa zgodilo to, da je Andreja štartala ene 4 mesta pred mano in preletim jaz za njo in vidim, da ona tam leži obkrožena z enimi par sto domačini. Zlomila, oziroma spahlna si je ramo in leži, se rekel, Andreja, kaj, klic v sili? Ne, jaz ne bi klic v sili, jaz bi rada, če si klic v sili sprožeš, potem si zaključil dirko, jutri še zadnja etapa in bi probala stisniti zobe, kako boš stisnila zobe, če imaš ramo zunaj. No, seveda, Balkanci, pa ne bi bili mi Balkanci. In jaz splezam tam na en hrib in novinarskemu helikopterju signaliziram s čelado, da ne pristane, ne, da ne bi uporabljali une veze, so potem po interni vezi oni poklicali zdravniški helikopter, da je pristal. Jaz sem toliko pomagal, da sem jo močno držal za noge, ker so jo oni ramo naglihali in je rekla, jaz bi šla naprej, sem rekel, jaz vem pa s tabo.
in sva potem gonila, mislim gonila, padala več, kot kar se vozila in tako naprej. Dirka je trajala neizmerno dolg časa, s tem, da vmes ujameva eno švicarko pa Erika Farža na enem bregu ene reke po noč, ob enih po noč, nista upala prečkati, ker sta se bala, da ta utonila. Tam potem jaz prevozim čez vse štiri motorje, na drugo stran jih pridem za roko in gremo v račke, kod račke do cilja. Ko je začel vse skupaj iti po svoje, smo se odločili, da se ostavimo in sem rekel, 20 minut bomo počivali, ne? Potem pa spet naprej. In resnično, jaz nisem imel unga budilke, ampak resnično po njih 20 minutah, pol ure se jaz zbudim, ker smo tam v enem robu sedeli, začnem buditi vse ostale in tisto je rekla Andreja Mari, ko je knjiga napisala, da nikogar v življenju ne bi rajši umorila kot mene takrat, ko sem jo zbudil. Ja, in smo potem štirje končali dirko približno 25 minut pred mojim naslednjim štartom v zadnjo etapo in če bi jaz zamudil teh 25 minut, bi bil diskvalificiran, zato ker sem nekomu pomagal. Ne? Ampak o tem niti nisem vedel, niti nisem razmišljal, takoj so Nemci prijeli motor, so mi zamenjali gume, zdravnik me je prijel za roko, me je vlekel, da sem mogel zajtrk pojesti, ker rekel, da me ne pusti štartati in smo potem zaključili tudi ta Dakar tako. Zelo, zelo na vrhunskem nivoju, tudi po človeški plati in to govorim, da zakaj resnično so na afriških Dakarih fantje postali možje, kot je rekel Thierry Sabine. Ne? Zapravo, Miran Stanovnik gre na Dakar voziti svoj motor, pa še malo druge. Pa punce, ne? Jaz sem z puncami, ko me kdo praši, zakaj sem dobil nagrado za fair play. Pač s ta pravo punco sem preživel noč. A pa se ti zdi, da so današnji Dakari bolj dirke, pa so bili nekdanji Dakari bolj avanture? Pa, mislim, vse se spreminja. Tudi ta šport gre v neki šprint, ki je mogoče bolj za koga bolj atraktiven. Se tudi distance na smučarskih tekih, ki terjajo izredne sposobnosti od tekmovalcev, niso toliko zanimive kot pa šprinti na smučarskih tekih. Ne? Vse se hitreje odvija, težko je planirati eno formo, takrat smo vedeli 3 tedne dirke, bo 14 tisoč kilometrov, bo etape bojo take, kakršne bojo, pa tako si tempiral, kot bi šel recimo na 3-tedensko kolesarsko dirko. Prišel si tja z mečken slabšo formo, celo malo utrujen od treninga, potem se je pa forma stopnevala do tistih najtežjih etap in takrat si lahko pokazal, kdo je kdo, no, če se tako gleda. Zdaj pa to od štarta do cilja, če bi karikiral, rampa pade, motokros, gaz do konca. Pa... Se to me zanima, ja. Več pa doba GPS-ov, pa kamer na vsakem koraku, pa meritev hitrosti čez vasi, pa ne vem kaj vse. Veš, ne predstavljam si, da danes slišam take zgodbe, kot jih ti zdaj nam pripoveduješ. Ne? Ja, ni tako daleč nazaj. Jaz sem mal žalosten. Včasih, ko se pogovarjam tudi z kolegi, pa ne mislim sam s tistimi slabšimi, ampak tukaj je Mark Koma, Cyril Depre, to so zmagovalci Dakarja. Recimo, jaz sem nekaj let vozil enak motor kot Mark Koma, ker sva imela enake nastavitve in je tudi tak motor bil potreben, da nekdo, jaz sem pač njegov vodonoša bil takrat, ne? In smo se veliko pogovarjali. Ta romantika v športu je pač šla svojo pot, razvoj športa je šel svojo pot in tukaj šport je velik biznis in tizga duha, ki smo ga takrat doživljali pa imeli v taborih, kjer smo vsi spali pod istimi šatori, ko je prišel peščen vihar, je tudi Ari Vatanen bil going boss, bi rekel, ki mu je šator odnesel in take stvari. Zdaj, te velike zvezde živijo v klimatiziranih avtodomovih, ta pravih in vse tako naprej, nekateri pa še vedno v šatorih, ne? Zdaj, nekateri se grejo avanturo, jaz v bistvu nikoli nisem te stvari čutil kot avanturo, kot tako, jaz sem šel tja kot športnik. Ne?
na rezultat. Seveda vse skupaj je bila avantura, ker nisi vedel, kako bo, kje bo, kdaj boš šraufal, ker sem le tudi nekaj let dirkal brez mehanika, takrat niti ni imel teh kategorij, kot so zdaj kategorija brez mehanika. Takrat, če si imel denar, si imel mehanika, če ga nisi imel mehanika. To je tvoj problem. Ne? Ja, ampak ni bila pa ona kategorija razreda, kako se je že imenoval maraton, ki si bil malo prehiter, pa te je bilo pol treba malo spustiti ja, za kakšen mest zaradi tačke, ali kako je že bilo. Joj, povej to zgodbo. Jaz sem že skoraj pozabil, res. Takrat se spomnim, še prav v tistem času smo se resnično borili 15. mesto v generalcu, je bila taka prelomna uvrstitev. Ne? Se pravi, če si bil 16, nisi bil toliko vreden, kot če si bil 15. Ne? Oziroma, si bil mnogo manj vreden. Prva jakostna nekak. Ne? In se spomnim, dva španca, pa še ne vem, kdo smo se borili tam za tisto prvo mesto v maraton klasi, pa za 15. mesto v generalcu. To je bilo noro. Jaz sem se takrat zaletel v kravo. Pa sem dva dni vozil samo z enim očesom praktično. Tep je z rogom vizir predaral. To moraš tudi povedati o zgodbo. Ampak gde najprej? Ja. In recimo na koncu en dan pred zaključkom sem jaz seveda zaključil in spredajo potem v bokse komisari in pomerijo ta tačko za bremzo, ki ima tako nazobčkano špičko spredje, da ti zadaneš, ne, je bila že tovarni, ker KTM je tako poskrbel za samo varnost, da ni bila originalna čist premečkana, ampak malo večja, da se ti lažji s škornom zadev pri tistih hitrostih, ki skačeš in tako. In to prav taka tačka ni bila narisana v katalogu rezervnih delov, ne? Ker se na meni v to ni spustil. In so meni pač potem so me vrgali v production klaso zato, ker je mogel nekdo drug zmagati. Ne? Ampak oni so tudi imeli take tačke, sami so bile neke premontaže, so se zgodili. Oni so vedeli, kaj se bo zgodil, kakšna kontrola bo in tisti, ki so to vedeli, ki so pač že takrat vlagali denar ne samo v gume, tako kot jaz, ampak tudi v lobiranje pri sodnikih, so vedeli, kaj se bo zgodil in so takrat za ta pregled to zamenjali. Ne? Ma jebala jih tačka, sorry. Ja. Tu sem bil jezen, ker to se spomnim, po tem Dakarju sem jaz prvi intervju z Miranom delu. Ne? In mi ta zgodba sploh pa zakaj na Dakarju? Ajde, razumeš, da je tu Formula 1, da se tam nekaj kocka, ampak možakar je prišel iz ene Slovenije iz Vrhnike od Pelac. Sam glih za to, mislim, se to ni, a veš, na konc dneva, ne? Je lobi, pa kaj ti uspeš še v zakulisju narediti, jebi ga. To je tudi en del tega. Ne? Pa se gleda, da je najbrž čim manjši, ne? Ampak najbrž se ne moreš vedno izogniti stvarem, ki niso fajn. Ne moreš se zdaj tako, a prevzameš igro ali te pa ni. Ja. Sej, nogometaši tudi špilajo, pa bi marsikdo od njih rad imel drugačna pravila, kot jih imajo. Če ti ni všeč, imaš vso možnost, da tega ne počneš. Je pa fajn mogoče zato, ker tudi take stvari te nekako krepijo. Iz vsake take zadeve je prav, če probaš potegniti nekaj koristnega za življenje in jaz moram reči te izkušnje, ki sem jih dobival na posameznih dirkah, tudi ali pa v sodelovanju z sponzori in tako naprej z temi fair playovskimi odnosi, srčnimi odnosi in vse tako naprej, to te samo krepi. To je neprecenljiva vrednost, ki jo prineseš nazaj v to neko civilno sfero, civilno življenje, če tako gledamo. In mislim, da je tega tako razmišljajočih ljudi mal premal, da je vse neka drama, vse se nekaj dogaja, vse jokamo za tisten česar, nimamo, ne veselimo se tistega, kar imamo in se tako naprej. To, ne vem, jaz sem blazno zadovoljen, ker sem imel to priložnost v življenju, da sem počel to, kar sem, ali pa da počnem to, kar počnem. Imam to srečo, da vse čist v vseh poslanstvih, če rečemo temu poklica, dobro znajdem in sem vesel za vsako priložnost in resnično povsod uživam. Ampak krave pa vse ni splanila, ne? Ja, kaj sta imela s kravo? S to kravo sva, v bistvu, jaz mislim, da imava neporovnane račune. Ne? Jaz je nisem potem več videl, ko je počel. To je bilo v Maliju, se je zgodil ena taka, breku,
eno grmovje in se tako poraščena na, taka narava, kjer ne vidiš nič, kaj dosti, ampak se dal pelati enih, cimo, enih 100-120 na uro, malo vjuganja. In... malo bolj vidiš, malo manj, kaj ponovat, kot vidiš 120. Tako malo bolj poraščeno. Ja, in je bilo tako lušten tekoče, kar naenkrat iz enega grmovja brez bremzanja, bum, z boka, z levega boka krava, krava, lahko je bil tudi bikac, jaz ne vem, kaj je bilo, niso te naše krave, ki imajo po 400-500 kil, ne? Ampak to so take bolj, pripravne krave. Ne? Ja, ampak za kosti imajo pa vseeno trde za župo, kosti, ne? Ja, pa bolj ostre. Kosti pa rogove pa imajo, včasih še večje od naših, no in so si dala glavce, tako da petke niso bile tako tako moderne kot glavce očitno, ne. Ja, in jaz sem šel po tleh, z rogom sem dobil darc ne moram drugače reči, kot v ovkli očala, ker so res takrat, mislim, da res bili tako napredni, da so imeli taka stekla, ki so se plastično deformirala, ne, ker lahko bi tista očala se razrezala in bi mi še večjo poškodbo naredila na obrazu. Tako da sem pač krvavel, niti v tem primeru se ne gledaš, kako je. Sam vidiš, a si sposoben se postaviti nazaj in tako se postavim na motor, se peljem in vidim, seveda, sej na obrazu, zelo hiter krviš, zelo hiter kri teče, velik krvi nekaj časa, je bilo vse pokapan dol po sedežu, pa po štartni številki, ki je bila bela, ampak se zaradi unga vetra, pa prahu malo se tudi ta krvitev zelo hiter ustavila, ni več krvavel dolg časa. Problem nastane takrat, ko ti priješ na kontrolno točko, kjer ti sodnik udari štempel gor na kontrolni kartonček, takrat je pa težava, ker Takrat je fajn, da nisi krval, ne? Dobro je, ker on te je dolžen ustaviti. Počakati moraš zdravnika, skratka, to je, ne, v dirki. Ne, in potem jaz gledam, jaz sem se počutil super, fenomenalno bi rekel, ne. Takrat ti še ne zateče takoj oko, ne, sem še vse videl. In peljem, vidim kontrolno točko in nekako... ta kontrolni kartonček sem imel na sedežu tako kot vsi, da je samo on lahko udaril gor po sedežu s tem štemplem in grem kar počas, tako da je mogel on za mano teč, pa da je udaril, ne, da ni videl. Potem pa, ko je udaril, je pa videl, da je očitno tudi kartonček še že krval in takrat je že stanovnik dal gas in ga ni bilo več. Ne? Z gasom veliko rešiš, se si povedal. In pol gledaš une fuzbalerje na svetovnem, ko se vale, pa ga malo tole. Ja, sam. Oni imajo druge številke pri plačah. Ne? Oni so tudi za umetniške vložke plačani. Ne? Ja, zadeva se je pa nadaljevala zelo zanimivo. Vozem, recimo, kaj sem, 100 km, to je hitro. Že nad mano helikopter, ga je očitno nekdo poklical in čez 200 km naslednja kontrolna točka, helikopter na tleh, vse jasno, da me bojo prekontrolirali, ampak ni bilo nič hudega, pogledal je oči z tisto lučko, rekel, da me pač spremljal z vrha dol, da je videl, da kar grem kruto pravo špuro, da ne pletam preveč z motorjem in da me prosi, če lahko prijem v cilju v taboru, da mi bojo to zašil. No. So mi zašil z enim štirimi šivi, zato, da pač se ni odpirali preveč naprej. Tudi ne boli, jaz moram reči, ker so mi šivali na živo, brez anestezije, ker ja, na etapah sem jaz imel s sabo vedno brinovc. Ne, in ti doktori so tudi vedeli, da po vsaki etapi dezinficiram, nekako pa rekel, da je brez veze, da mi da injekcijo, ker pa se to malo stepe. Ne. Pater Niko Frančiškan mi je spakiral za vsako etapo flaško pol deci brinovca domačega, tako da sem imel še ta kontakt z domačo skupnostjo. Pa še pater je gor se zmenil. Je rekel, da je stari dej imal kojnov ta brinovc, da bo ja držalo. pa mehkejše rogove. Sam še goveja župca bi mogel imeti v taboru, pa bi to to. Kaj ti moram eno anekdoto povedati, ko si glih omenil pater pa brinovc, ko sem jaz bil na praksi kot mlad agronom v Pleterih, pa mi sršen piče, ne? In pridem na Porto, tam v Pleterih so se seveda ukvarjali tudi zelišči v to. Pa pride en pater s tako živo rumeno flaško, ne?
Pa jaz kot ta prav klen dolenc odprem, da bom ruknil, pa prav, o ne, sine, škodi srcu, namaži. In, ja veš, ta čudežna zdravila. In jaz polijem kle, na stegen me je sršen vsekov, ne. To je bilo tako, kot Free Willy. Jaz sem na jeziku čutil, sem rekel, čakaj, to zato, ker smo na Dolenjsko, je to tako močno. Ej, 15 minut. Teda ni bilo nič. Čudežni brinovc. Ja, meni so pa rekel drugače, da če bi bilo, če bi bilo to kaj, te kreme, če bi kaj pomagale, gospodinje ne bi sol mesle noter v kruh, ampak bi po vrhu pomazale. Ne? Se pravi, je treba da noter vnest. Ne? V ta pravo človeku je treba, da ta prava zdravila. Tako, tako, tako. Ej, Miran, prej si omenil sponzore, pa vemo, da te Dakari niso mehan zalogaj. Kaj ti je bilo bolj izčrpljujoče, napraska denar za Dakar ali odpela Dakar? Jaz bi rekel, da napraska denar. No. Ampak spet je to, to je, to not paše. Ne? Vse te stvari pašejo zraven in, in med recimo enega menedžerja v tistem času mi je rekla Andreja Majer, da je včasih malo klaustrofobično, ker enostavno zgubiš občutek. On ti pove, kam moraš iti, daj moraš iti, kako. Jaz sem pa Dakar doživljal vse od začetka do konca sam. To je še dodatna motivacija, dodaten krog ljudi pridobivaš kot prijatelje, recimo. Ne? In jaz ne vem, če bi ponavljal, ne vem, če bi izbral drugačno pot, kot sem jo. No? Kako pa so takrat gledali na, na tvoj projekt? Mislim, takrat je bil Dakar res nekaj posebenega. Kako je to zgledal? Ti si prišel na sestank in si rekel, jaz bi šel na Dakar. Ja, prvi dve. S čem si jih prepričal? Ja, s tem, da sem prvi dve leti vse skoraj plačal iz svojega žepa. Dobar. To je tako. Jaz sem rekel takrat Rajglu, lej, zdaj le, jaz 10 let praktično sem podjetnik in nisem si vzel dopusta. Se pravi, če sem vsako leto privarčeval nekaj sredstev za dopust, pa ni hudič, da si jaz tega Dakarja ne morem sam plačati. Ampak nekaj fičen, ko mogoče enih 10% sem dobil. Ker jaz, ko sem prišel nekam se pogovarjati za sponzor, so rekel, čakaj, ok, kdo si ti, pa kam greš? Ne? Dakar, aha, v redu, ja, super, super. Ne? Nisem bil atraktiven za pogledat, nisem imel zgodbe, nisem imel nič. Jaz sem mogel najprej nekaj dokazati, potem se je pa to začelo odvijati. Ne? In ko sem prišel po prvem Dakarju na Brnik, sem rekel, da nikoli več. Nikoli več in teh ta nikoli več je bil potem še 18-krat. Miran, to sem te tudi, do zdaj nikoli te nisem to vprašal, ampak me je izkos Fairbec matral. Dej pa povej tisti čarobni trenutki na Dakarju. Takrat, a sploh so? Valjda, da so. Za ta pravega dirkača so. Takrat, ka si se, kaj je bila tista podlaga, kaj je bila tista špura, ki si pa ti zavriskal, ki je šla pa roka dol. Kako so te momenti izgledali? Jaz sem vedno občudoval, ne, motoristi ste se na Sipino tako mačka na pošrek pripeljali, tam na prelomu gor, na grebenu Sipine, špricelno, ki bi ustrelil iz topa. A so bili to te magic moments na Dakarju, kot dirkačo, kot fizika? Meni tista kamnita puščava, pa vse to razbijanje motorja po tistih suhih strugah, pa to mi ni ustrezala. Težke, tudi kakšni težki trial usponi so mi pasali, recimo, jaz sem enkrat rekel, da sem imel občutek v Argentini, sem prišel na Luno, ker je bilo 3 km pa pol uspona tazga, levo, desno, nisi mogel nikam, če si šel levo, desno, si zaključil, ko so te mogli s helikopterem iskati in tako naprej. Gor je bilo 4300 metrov od morske višine, nobenega zraka, skratka, to, wow. To je bilo super. Ampak drugače pa ta glavne stvari so pa meni, Atakama, Sahara, te sipine, ki so neugodne, če jih preveč z ihto ali pa agresijo vzameš, ne. To, ko praviš, da greš, priješ na vrh, greš mejhem pod kotom, zategneš motorka na supercrossu, na motocrossu in se tako nave, to so nepopisni užitki, daš gaz, power sliding, obračaš motor z gasom. Ne? In, to je top, top, tudi v Argentini so bile take sipine, take temen pesek je bil čuden, ampak je šlo ful dobro. Najlepš pa se mi zdi, no, v tem
Se spomnim, obstajajo neki posnetki na Eurošportu, pa do njene fotografije imam, ko sva se vozila po enih sipinah v Atakami z Johnnyjem, Johnny Aubert, on je bil francoski prvak v enduro vožnji, pa na, sama svetovna špica, vozva enih, do konca še enih 50 km, večina sipine, jaz prijem v cilj, Johnny je nikjer ne, prije enih 25 minut za mano. In jaz sem tam še, točno se spomnim z Davidom Stropnikom, sva delala še en intervju, pa še ena dobra fotka je takrat ratala. In pride Johnny, prav, ej, lahko prosim zvečer, da greva skupaj na večerjo, ker jaz bi te mogel ene stvari vprašati. Te izgubo iznišana. Ja, in prav samo okrogene sipine sva šla različno, pod prav prej sem se prav vidi, prej skozi na, rekel, na točak mi je vozil, ne, mejhem bočno, zadej levo, ne. Prav okrogene sipine sem vzel drugo špuro, prav te ni bilo več nikjer. Ne. In je res tako, ne vem, pač tako je izpadal, navigacijska je bila taka zadeva na tistem koncu. In so se potem pogovarjala pri večeri in kup stvari in da mene ena taka, taka faca vpraša, kako bi pa on vozil, da bi bil hitrejši. Ne. To so. Pa je moment. To so. Ej, a pa, ko srečaš na brzincu enega tazga, ki ima približen tvoj tempo, a ga gledaš kot nekoga, jaz bom tebe, ti boš mene, ali si rečeš, da vam idva skup tole spelet, pa prijeva skup v cilj? Jaz tako razmišljam. Dostkrat, seveda, zdaj, odvisno, kakšni tekmovalci so, zgodi se, recimo, tudi v Argentini se spomnim, vozimo nek 10-12 nas je vozil v eni grupi, tako dost v redu, tempo je bil ful hiter, večina so bili motokrosisti in tam na roadbooku je pisal, da je treba iti v po strugi noter, ne. Struga je bila počasnejša, gor na vrh pa je bil pa kolovoz na desnem bregu. In, seveda, jaz sem nekak navigator vedno bil in sem rekel, nač, pa če piše, ne vem, zakaj bi pisali, če ne bilo treba. In oni ga žgajo na polno 150 po unom kolovozu, se pa gonam po tistih luknah noter pa po skalah, ampak čez en kilometer je bilo nevidno, treba zapelati ven iz struge, ampak na levi breg in zade za hribi, tako da so 40 minut kasneje prišli v cilj kot jaz. So prišli do klifa. Enega. So prišli do klifa, so se mogli obrniti in to so zadeve take, kakršne so. Se pa zgodi recimo v Dubaju, oziroma ja, v Dubaju smo imeli enkrat tudi med drugim skupinski štart in recimo top prvih 20 štarta v eni vrsti, drugih 20 in tako naprej, helikopter snema, adrenalina je polno in motokros štart, oni ustrelijo tisto raketo in takrat vsi gas. In prvih 10 metrov vsi gas na polno, potem že vidiš, kdo zapira. Jaz sem rekel, ok, ajde, gremo 10 km, bo šlo to na juriš, potem pa se bomo nekako umirili, pa bomo šibali en drugega malo gledali in tako naprej. Ne. 50 km nas je bilo še kar 10. Ne. 150 še kar 10. In potem, seveda, tist, ki gre naprej, pa pada v tiste sipine, največ tvega, ne, ker vsi ga gledamo zade, če je on padel, pač enostavno, ja, sorry, ne, mi gremo okrog, sej si v redu, ja, in gremo, no, ampak potem smo se pa tudi, ker smo pač ti ta hitrejši vozniki korektni, smo se kar malo menjali, kot pri kolesarskih dirkah na Ferengi breku, enkrat je šel en spet, ma pa drug in jaz sem, recimo, komenot v tisti grupi vozu, sami tovarniški, in da sem bil fair, sem tudi enkrat se postavil malo spredje, ne, ja, enih 500 metrov, pa sem me že debel gledal, kaj je, a smo šli počivati, ali kaj. Ampak to je bilo, na 200 km smo tankali gorivo, teh 10 nas je tako preletel v ta, ki je bila neutralizacija, tam 10 minut na zatankanje goriva, tako kot je, da smo ravno kar štartali, pa da bo tam nezavogalan cilj. To je bilo noro. Etapa življenja. To je bilo noro in pride šef tovarniške ekipe Jordi Arcarons do mene, pa ni hotel reči, ej, majster, jaz mislim, da ste prehite, če si ti, jaz sem bil edini med neprofesionalci noter, nisem tjano odpasal. Ampak tako se je poklopil, da mi je šlo. In res sem bil na limitu, pa pridek meni pa rekel, veš kaj, meni se je, da ste danes ful hitri, ne? Da ste ful hitri. Jaz mogoče bi da lahko mečken spustil tempo, ne, mi je hotel pojeti, Miran, toliko se poznava, dej,
najstarejši si, fotr si lahko vsem tem le, da je smani malo, razumeš? Miran se je pobrnil pa rekel, ne boste mi tačke najdel. Ne. No in sem potem res zadnjih 50 sem pa malo spustil, ker sem pogledal, da v bistvu, da mi lučka tudi ne prmen, tudi jaz sem bil na limitu, ampak na motorju se mi prežiga rdeča luč za temperaturo. Aha. In sem na sipinah malo počakal, da se je pa spet za laufo ne je bilo v redu in Alfi Cox pridem v cilj, prav Alfi, kje pa si ti hodil? Sem rekel, lučka se mi je prežigala, nisem priznal, da sem bil tako skurjen tudi, ne? Oboje je bilo. Je rekel, viš kaj, dej, jaz sem imel to isti problem. Sem rekel, in kva, rekel, lej, dej bom jaz mojega mehanika pripelal, tovarniškega mehanika. Pridem, mehanik, kjera lučka, tale, aha, v redu, vzame ven, vzame žaranc za ven, rekel, je že v redu. Mater je bilo hitro rešen. Sam žaranco je mogel sneti, rekel, viš kaj, kar ne vidiš, ne boli, to prije, kaj še en zračen mehurček in to te sam mot. Zračen mehurček pride. Kaj pa, kaj si rekel, da si bil dober navigator oziroma si, a si se kdaj izgubil? Pišu, kaj ja. A kako to zgleda, kaj se zgubi? Mislim, kaj ti zmanjka opornih točk v, v puščavi, kaj ti gre po glavi? Mislim, to, to se, breku, jaz sem se malo kontrolirano zgubil, bi rekel. Se spomnim enkrat, ko je Ciril Depre čist zalutal v Argentini prvo leto, pa je potem me prosil, seveda je imel šild gor obrnen, to pomeni, da je fajn padel, če lahko me do, do cilja sledi, ne? Šestkrat je zmagal takar, pa je stanovnik rekel, če ga lahko do cilja pripele. Ampak potem se pa spomnim v, v Afriki še, peščeni vihar je bil tako, da se je kar pooblačile, bilo tako, kakor pred, pred temo že skupaj, pesek je nesel, vodo ravno, pre, vidljivost je bila 10 metrov in jaz se vozim, vozim, vozim in je bilo tako čuden, res cap, se pravi, na eni točki je sam pisal, zdaj imaš pa 87 km, kurza recva 35 stopin. In v tistem viharju, pa vse to, skozi gleda, da imaš, to ni, ni morje, ne, da bi šel skozi, se moraš malo izogibati in tako naprej. In potem se enkrat ustavim, da si bom spuščal, spucal očala, ker se tudi noter pride pesek. Pogledam nazaj, 6 motoristov za mano. Ne. Sem sam rekel, ok, da sem jaz ok, da, ne, da se ne odpeljajo dalje. No, seveda, in so vsi kazali, da ne. Ne da, ti da, si, ti da, si tiskne spele. Gledajo na roadbook, da bojo mene. No, kakorkoli že, skratka. Mi smo šli kot račke, ne? Se vozimo, vozimo, vozimo in na roadbooku piše, da mora biti, se potem se že to tudi po, ne vem, eni uri ni bilo tega viharja več. Se je pokazala slika, kjer piše kontrolna točka, refueling in vse te stvari, ne? Prvič, če fališ, je 3 ure kazni, drugič, če ostaneš brez benzina, skratka, katere kilometri so, so, jaz sem pa že bil na kilometrih, ki so bili približen nekaj tazga. In naredim 2 kilometra več, ni te točke, seveda ti lahko v teh 87 kilometrih, če mejhan vzameš, napačen kurs fališ kilometr ali pa dva. Ne? In tam gledam, da je en vodnak narisan noter, se pravi, ne, more biti en vodnak, se pravi, more biti ali vas, ali karkoli tazga, nekje more biti v bližini in potem, seveda, nič se ne videl, nikjer nobene stvari, razen en pastirček, pa tam imel neke koze, pa ne vem, kaj paso. Jaz se lepo počas pelem do njega, v tistmu pa oni za mano gas na polno in mojster je mislil, da ga bomo povozili, kaj je s tem, kva se je ustrašil, ta pastirček in je začel bežati in tiste koze, to je šlo vse po luftu, potem smo ga nekako le ujeli, zato ker on bi pa znal vedeti, kje je ta, kje je ta vodnjak. Ne? Mi smo se učili karto čitaj, seljaka pitaj, ne? In je, smo ga obdržali, najprej sem mu jaz dal en power bar iz žepa, da se je človek umiril, da je videl, da mu nič hudega nočem, potem sem pa tist pokazal, tist vodnak in je pokimal, pa je sam pokazal, katero smer. Lahko bi nas tudi našponal, pa nas ni. Ne? In smo pa šli direktno, približno 2 km več smo prevozili, ampak direktno na uno točko kontrolno, na tank ali gorivo. To je bilo resnično prvič in tudi zadnjič, ko sem se zgubil. No. Ne. Ena pomembna. No, daj, jaz imam tudi eno. Prvič promet na Dakarju, drugič pa, Miran, en od teh mitov je, da, da vedno ljudje mislijo, da ste motoristi na Dakarju najhitrejši. Ne?
Dej povej, kako izgledajo ta srečevanja, ne? Ker prej si že razbijo, prej si že povedal razbijanje motorja po tistih suhih maroških strugah, po prevojih. Tam pa ena Tatra na ta velikih kolesih ali pa en tovarniški Mitsubishi pa preleti mi in ko skala. Ne? Kako je, ja. Kako je ta srečevanja? Kako je to videti? Tako je. V bistvu tiste, ki prehitevajo tovarnjaki in tisti avtomobili, običajno so bolj počasni. Oni se imajo tudi čas umakniti, ne? Ker je tudi prav, da tako naredijo. Ker oni štartajo pol ure za zadnjim tekmovalcem motociklistom in top 50 motoristov noben tovarnjak ne prehiti. Sigurno, da ne. Avtomobilisti lahko tudi top 20 tekmovalce prehitijo zato, ker imajo kakšne špure, ki so zelo, zelo hitre. Motori ne grejo tako hitro kot avto v končni hitrost in takrat lahko oni razvijajo večjo hitrost. In izpod kolesa Tatre resnično letijo skale. Mm. In takrat, kot sej, prvič imaš dej že sistem, ki te opozarja. Pozori, ne? Tako, responder. Tako, drugič pa tudi sej slišiš, ne? Čeprav mi, rekel, hitrejši vozniki smo vedno nosili čepe v šesih, zato da si bil še malo hitrejši. Ne? Res, to, je, to pomaga, 5% da. Res? Ja, res, res, res. Nimaš še občutka, kako si hiter. Isto, v avto, ki si daš peltorco gor, a veš, ki ti pač zamoši v šesa, lej, vpraši Cirila, kakšen občutek je dobil, ki je bil na dirkališču. Tako je začel mesar za avtom pa pretiravati. Mm-hmm, tako. Ja. Tako, to je druga, druga pesem potle. Ja, in tudi slišiš, da pride avto, da pride tovarnak in tako. Jasno, je pa res tist, ki je, se toliko počas z motorjem vozi, je tudi verjetno utrujen. Eni se pač pelejo, tako kot se pelejo, ampak se prav zato pravim razlika med afriškim pa zdajšnjim Dakarjem je to, da na Dakarju v Afriki je bilo vrščenih 30% tekmovalcev v najboljših letih, kaj do 35 maksimalno, zdaj je pa 85% tekmovalcev v cilju. V cilju, ja. To že nekaj pomeni, ne? Ej, koliko je pa so pa ti strojke žrli tvojim motori? Ja, tako, jaz bi rekel, od 6 do 16. Čisto, ja, da se zgodil recimo, da se kakšen feš ali pa ne vem, kakšno buna bolj take, tak pesek, ki je bolj kompakten in je bilo treba, da se prav, skozi z gasom do konca voziti, je žel kar večje, večje količine goriva in zato je marsikdo ostal brez goriva, zato ker je kalkuliral. Na tok in tok kilometrov ima to goriva, pa se ga natočil 5 litrov manj, da je bil lažji. Ne? Jaz tega nisem praktično delal nikoli, da bi, ja, ok, če je bilo, če sem vedel, da bo zadnja etapa 200 kilometrov, seveda ne bom natočil 40 litrov goriva. Ne? Ker to se res pozna pri samem vodenju motorja. Sicer pa ja, v teh, sploh pa tudi v sipinah, ne? Čeprav je tam ful, bolj, če imaš lažji motor, ampak enostavno ti moš z gasom, to se skozi vrti v prazno in se tako naprej. Motor je, pa se zgodi, da padeš, ne? Recimo meni se je v Abu Dhabi zgodil, da sem skočil čez eno sipino, sem letel čez, motor za mano, se je vnel, kaj je bencin ven tekel, ne? In se tako naprej. Zgubiš kakšen liter bencina tudi lahko na ta način in potem imaš težave. Ne? Miran, kako je pa prežvečati, vsi vemo, ne, Dakar je dirka vseh dirk, kar se tiče off-roada seveda. Ne? Kaj pa ta temen del Dakarja? Ne? Se pravi, pridete v cilj, pa nekdo manjka. Ne? Kakšno je pol jutro v Dakarju? Kako so se staviti? Pa veš, da je pred tabo ena najtežjih etap. Vem, enkrat si mi rekel, da si bil tudi prisoten v tem avionu, ki evakuira, ki si bil tudi sam poškodovan in vidiš tam kolege, ki v bistvu so na robu, da ugasnejo, pa malo skup pade, pa vse pride. Kako je to prežvečeti, ta jutra? Ne? Zjutraj da čelado gor, pa spet odprt na polno. Ja, to je zdaj tako, ko se pogovarjamo tukaj za mizo, je, so eni občutki, ko si tam, so pa drugi. Ne? Situacija je taka, da to je šport, ki terja tudi žrtve, take in drugačne. Zlo je hudo, ko se ti na etapi, kjer veš, da se tudi tebi lahko zgodil. Ne? Recimo Maroko ima blazno hitre etape, pa so take rekel, trde, široke špure, kjer so pa kamni. Ne? In ko ti preletiš mal po stran na un val, cukne, te rukne in te potem začne svalkati, razmetavati in preletiš tje v kamne. Skratka,
ko veš, da je tam tvoj kolega padel pri top hitrosti in veš, da je kvalitetno tako dober kot si ti, ko včasih se je dogajalo, da so se ponesrečili slabši vozniki, ne, da je se pa boljši, ker so vse limit. Takrat enostavno se malo zamisliš, seveda se zamisliš, se pogovarjamo o teh stvarih na večeri, na briefingu in vse tako naprej. In tam še pred štartom, ko stojiš v vrstnem redu, ker štarta se na minuto ali pa na 2 minuti in tako naprej, se malo debel gledamo, pa malo uno, pa dogor dol. In rečeš, ma sej, danes pa malo zaprl. Ne. Točno se spomnim v Tuniziji je bila ena dirka, kjer sem se jaz pod je bila smrtna in se potem pomikam v paru, sem štartil z enim Japoncem. Sam pre sebi, da se, ne se odpele, če se hoče, klinc, bom že jaz tisto minuto požrl, če treba, če se ukodil. Ja, prideva na štartno linijo, začne odštevati majster. Oba, gas do konca, ko da je cilj čez 300 metrov, da je sam drag race. In ja, noben ni spustil. Začele leteti dol po klancu, so še kar tišala. On je pol spustil, ne? Samuraj je spustil. Tako da sem jaz prišel v en novink pred njim in skratka sem se odpelal. Ja, ni več. Čeprav fokus, se pravi, dojemanje vseh ostalih stvari se zmanjša. Tvoj fokus, če se imaš sebe rad, pa če imaš rad doma družino, da boš ti prišel živ, zdrav, kakorkoli že domov, moraš posvetiti ves fokus dirkanju. In dirka se ne napol. Tekmovalci, jaz mislim, da sploh ne znamo dirkati na varno. Če bi rekel, zdaj bom pa jaz na zihar prišel, šel pa bom 75% hiter vozil, sej ne znaš. Sej power sliding se ne dela na tak način. Brake sliding je spet druge, se drugače motor obnaša. Skratka, vse se drugače obnaša, ne, in nisi več v tistem okolju, ki bi bilo, bi rekel, pri dirkalnem avtu ali pa motorju v tistem območju najboljših obratov, tudi sam ne, ne. Ja. Ej, katera utrujenost je pa bolj nevarna, se ti zdi mentalna ali fizična? Oziroma, in kaj najprej začutiš, pa kako začutiš? Recimo te mentalne lapse, ki rečeš, aha, zdaj pa nisem bil 50 metrov tam, kjer bi moral biti, ali je bolj nevaren, ko začneš čutiti to, da si bolj mehak? Jaz mislim, da to fizično, sicer jaz bi rekel zase, mentalno sem bil vedno prštiman, fejst. Nikoli nisem imel težav z glavo, čeprav so športniki skozi gorlja, rabiš imeti psihologa za šport, pa to ono, pa jaz, zato ko sem se zbudil, sem rekel, majster, jaz vem, zakaj sem tukaj, vsi so težko ustali, vsi so krmežlavi zdajle, noben mu se ob pol trezu te narabi, ne da iti na zajtrk, ampak vsi smo na istem. A te kdo silo noben? Tudi zelo noben, ne. Ajde, gremo, kaj. No, skratka, glava je tista naštimana. In recimo, jaz vem, da če so bile dolge, recimo, tudi 1000 pa več kilometrov so bile etape, jaz nikoli nisem gledal, koliko je še do cilja. Na prvih 200 kilometrih sem ponovat se počastil z enim malo daljšimi požirki une osvežilne pijače z Camelbacka, ne. Ja, pa iz bidona. Ja, zdaj pa imaš Camelback. Ja, tega pa že imam. Na zdravje, stari, v redu je svaka čast. Kaj pa pol, po 200? Po 200, potem, ko priješ pa čez polovico, sem začel počtevati, koliko je še do cilja, ne. Če je bilo ta užen, sem rekel, aha, vse je pol smo pa že min, kva pa je pol, ne. Pol pa res, pol je pa še do Mihna, ne, a ni, to pa res ni ne vem kakšna, ne. Ne po makadamu. In tako in potem, kaj sem so tudi, sem se pa spomnim enkrat v Argentini, težka etapa, ki sto rago z ene reke pridem ven, še do cilja, ne vem, 30 kilometrov, sem rekel, se je pa sam še takole peščena, piše gore dole, spijem te zadnje požirke iz Camelbacka. Ej, začne kot v kotlu, vročina, 50 stopinj Celzija, fen neki, poprečna hitrost 20-25 km na uro, globok pesek, nikakor, nikamor. In takrat sem pa se ustal, odpel jakno in sem rekel, zdaj pa ne vem, koga bo, ampak čez mogoče, ne vem, kilometer, dva, srečam navijače, se vstavim, mrzlo Coca-Cola so mi dali in vse tako, sem letu tako, kot bi mi booster nalil nekdo noter. No, skratka, ja, včasih se lahko tudi zakalkuliraš, ampak pa je glava more, mislim, v vsakem primeru glava more biti. To je razlika od tega, kar smo prej rekli, Jure Robič, ne,
je imel glavo pri men, ki mi je zaupal. On je samo svoje, dal svojo moč, svoje pluča, pa center za ravnotežje. Kdaj bo jedel, kaj bo jedel, kdaj bo šel lulat, kdaj bo šel to je vse nekdo drug razmišljal. Ne? In tukaj so razlike. No. Uh-huh. Kako si pa sprejel, da gre Dakar na drug kontinent? Ja, v bistvu takrat, ko je bilo to nujno, smo to sprejeli z razumom. Potem smo ugotavljali, da bi lahko tudi kakšna drugačna zadeva se zgodila, ampak kukor se je. Sem pa komaj čakal, ker sem si resnično želel srečati argentinske Slovence. Uh-huh. To sem pa najdel na tako pozitivno zgodbo v teh zadevah, ker vem, koliko so oni srčni in vse tako naprej. Sem si prav želel jih tam srečati in so me tudi sprejeli in smo imeli skupaj silvestrovanje in vse tako naprej v San Justu pa tam v delu okrog Buenos Airesa in take hece, svede Asado je zdravom pasov in vse take. Tako da in to se pravi ta spektakel, 500,000 ljudi prvič v Buenos Airesu, 500,000 ljudi v špalerju in uno, to je nekaj neverjetnega. Priješ tam, so tri varnostne ograje, vidim slovensko zastavo gor, ustavim motor, ko sem šel na ta štartni podijum, ko sem imel še velik časa, grem pozdraviti, kva ste to vizdani ljudje, ja pa mi smo Slovenci, pa eno, drugo, ne. In tako, to so blazno lepi spomeni. Tem se peleš tam po avtocesti 200 km na štart Brzinca, zjutraj se vram z Liman ves, pa en star avto, ne vem, kva je že bil, kakšna dača ali pa kaj tazga, pa na kartonski škatli, na stranski šipi, dajmo miren, sred Argentine. Dajmo miren, se te kapne zadane. Ne. Tako da to ogroman takih lepih stvari je bilo. Zdaj ta Saudska Arabija pa po sami trasi, se pravi po samem terenu, bi mi ful pasala. Res bi mi ful pasala. Po vseh drugih stvarih pa ne. Uh-huh. Miran, meni se zdi, se mi zdi, da je prav evidentno, sploh pa, če bo kdo poslušal ta podcast, da ti si bil pa marsikomu si v navdih, se mi zdi. Tudi se mi zdi, da zdaj že kakšno urco pa pol dobivamo tudi eno tako orang lekcijo državne zavednosti, se mi zdi. To se mi zdi super, ampak kdo je bil pa tep navdih, mogoče iz tvojega osebnega kroga ali pa tudi med športniki, oziroma si imel, veš, vzornik je premočna beseda, nekdo, zaradi katerega si mogoče bolj močno zobe stisnil, takrat, kaj je bilo treba, ali je bila to stvar vzgoje ali ljudi, ki so te spremljali na tvoji poti skozi življenje? Pišu, ka zelo dobro vprašanje. Ne vem, če me kdo že kaj tazga vprašal kdaj. Zdaj, jaz ne moram reči, da sem imel kakšne hude vzornike. Mogoče, da če bi ga, če na meji bi lahko rekel Pirmin Curbrigen, če se kdo spomen. Uh-huh. On je. Ja, v tistmu se spomenem ene kompresije, ki je v smuku jo doživel, pa je kar nek... Ja. Tako da v bistvu potem v enem delu Ari Vatanen, kako njegova mirnost, njegova finska zgodba in tako naprej. Drugač pa družina, no jaz moram reči, moj star oče je bil cestar, ne. Pa vaški mesar, pa tesar, pa mežnar, pa skratka, velik stvari je znov in vse je delal s srcem, srčno, maksimalno dobro, kar se je dalo in spoštovan. On je šaj trgovozil in makadamsko cesto od Loga do Belkurejev in še danes ta starejši znajo povedati, da je bilo to tako urejena kot letališče. Da je bilo tako vse, skratka, oče je bil več kot 40 let poveljnik gasilskega društva. Ne? Naša družina je skozi sodelovala v tem lokalnem okolju, zmeraj smo nekaj dal, če se je dalo pri vodovodnem omrežju in tako naprej. In jaz mislim, da to se ne naučiš, to vidiš. Ti zgledi, vidim tudi tam sinova, no, eden pleza je 12 let star, drugi je zdaj samo še opazuje, pa tudi kaj pove, 6 let star, izredna, veliko srčna kultura. Jaz mislim, da malo je nekih prirojenih genov, največ je pa zgled. No.
Tako da, da ne znam, moram reči pa tudi, glede na to, kakšni odzivi so v določenem mojem obnašanju, z tega lahko razberem, da kaj je dober, pa kaj, kaj je menj dober. Ne znam reči, evo. Ej, Miran, eno čist out of topic vprašanje, ampak klej, zdaj to Ciril je rekel, veliko smo se pogovarjali tudi o domoljubju, pa kaj to pomeni. Veš, kaj mene bega, ne? Ti takrat, ko si bil še zelo mlad v teh težkih časih, ko smo se Slovenci odločili, zdaj bomo pa mi sami končno na svoji zemlji gospodari, si tu naredil brez nečega razmišljanja. To je treba narediti. Klej sem gor zrastel, postavil se bom za to. Kako misliš, da bi se bi izgledalo? Pa tudi mora biti čist... Vsi tudi prosim dojemte kot provokativno vprašanje. Če bi se mi zdaj znašli v fazi Ukrajine. A smo še kot narod tako močni, da bi stopili skupaj pa rekli ne, kle čez pa ne gremo. Kle se bodo postavili pa naj pride Rus, Amerikanc, kjer koli naj hoče. A imaš ta občutek, da v Sloveniji še živi to, to udarništvo? Mati mila, zdaj jaz bi lahko rekel za tist moj krog, zdaj sploh teh mojih sodelavcev na občinski upravi. Oni bi trgali brez orožja. Pa to večina ženski kolektiv nas je, moških je, nas je štirje. Ta pripadnost čisto, je čisto odvisna od kolektiva, o katerem se pogovarjamo. Ko se pa pogovarjam, kje druge, v kakšnem drugem okolju pa pravijo, ne, jaz bi pa takoj, ko se bi dal šel čez mejo nekam, zato, ker enostavno, kaj se pa čem boriti? Kako se pa čem boriti, sej današnji spopadi so vse preko gumbov, ni jurišev, ni unga, ni tretga, ni četrtga. Ne? Tako da tukaj od to bi lahko bila tema za, breku, tudi strokovnjake, ki bi vnesel še kakšen druge poglede, po moje, od stanja. Jaz mislim, da marsikaj vpliva na tako pripadnost. Od socialnega statusa doskrat imam občutek, da tisti, ki ima več, bi rajši mogoče rekel, da se oni mal borijo, ker imajo mal manj. Da ne bi se jaz kakšnega nohta skrivil pa zlomil, bomo mi potem nazaj prišli, ko bo to ta zadeva zaključena. Sej upam, da se motim. Mislim pa, da ne bi šla kar tako skozi zadeva, da bi rekel, ne, mi bomo se kar roke dvignili pa nekaj naredili. Mislim, da so okolja pri nas dovolj zrela, da bi ne glede na karkoli že stopili skupaj. Nekaj te športne zgodbe naše, ne, sej, a veš, v zgodovini je bilo veliko takih. Ne, naprimer, lej, ljudje si ne predstavljajo, ti si razdaljo praktično od Ljubljane do Zadra prepelo z zlomljenimi rebri. Ne. Krit je tekle z poščelade. Spomenimo se Epa Petre Majdič. Ne. Tule, evo, men gre do spet kucine. Spomenimo se v končni fazi odprave na Everest leta 1979. Oni so prišli pod rumeno stopno. Je eden od članov snev rokovice na 8000 plus metrih, bilo je treba splezati en kamin, je pri minus 35 dal rokovice dol, je rekel, lej, tu gre pa za narod in je preplezal tis kamin, napelo fiksno v vrhu in cela ekipa je šla naprej proti vrhu. Ne? Tako včasih se vprašam res, ali se zavedamo, se zavedamo res, koliko smo kot narod močni, če nismo skregani, no? Škaj se meni zdi, to, kar si zdaj ravno kar povedal, ne, zdaj smo v bistvu, kar se mi zdi, da smo sklenili krok, ne, ker je Miran povedal, da na en način, kako so posamezniki, ki štrlijo iz povprečja ali pa, ki dosegajo nadpovprečno pomembni pravzaprav ne samo zato, da prinesejo zlato medaljo, ampak da so pomembni na nek način za ves narod, ker to potem krepi tvojo narodno zavestnost pa zavednost, to krepi tebe kot posameznika in to krepi pol tudi, bom rekel, manjše ali pa večje skupine. In to so ustvarja to zavedanje, če si morda tudi ti sam sposoben. Veš, sej, nekdo, ki presega povprečje, pokaže s prstom nase pa nate tudi in ti lahko to zdaj vzamaš kot jaz tega nisem sposoben, ali ti pa razkrije tvoj potencial, ko vsak od posameznikov, vsak od nas ima nek potencial. Ne? In te to lahko potem tudi dvigne. Ne? Seveda, zdaj, pa te...
Vse to samo to reči, ker on se je znajdel na taki poziciji, ne, da, da zdaj svoj kolektiv dviguje in če on pravi, da njegov kolektiv je prepravljen nit pod narekovaji v boja, ne, zaprav se taki ljudje sam morajo znajdeti na takih položajih, da potegnejo ekipo sabo. Ne. Ja. Pa da dvignejo, ne. Več kot samo tiste štiri okrog sebe, včasih cel narod. Ne. Ja. Začne se pa v majhnih krogih. Ne. Vse se gradi, se pravi, en kolektiv ali pa če rečemo mozaik, se dela z majhnih koščkov. In tukaj imamo zelo pomembno vlogo in odgovorno vlogo starši, ki naredimo nekaj svojim znanjem ali pa svojim zgledom. In recimo šestletnik moj, ki je imel blazne težave z želodcem danes po noč, sem pri njemu, ker je imela pa tudi mamica, njegova tudi soproga, tudi iste težave, ni mogla pomagati, sem jaz se z njem nekaj časa ukvarjal, med ene pa drugo uro po noč. Sem rekel, Jakoba, te paše, če sem jaz tle pri te, pa te mečkan, pa pogledal, kako bo, pa te mal pomasiram, pa to je rekel, ja, ti sam, da pa tudi ti ne boš mogel spati, ti imaš pa službo jutr, ne? Se pravi, ta srčna kultura pri teh letih, ja, od nekje se je mogla vzeti, da ga skrbi, kako je z mojo mamo, ki je sama v domu upokojencev, brez družbe in tako naprej, se pravi, šestletnika. Mi smo nekje, očitno nekje dobro naredili. Se pravi, če bomo mi doma, pa da bomo pozdravili še soseda, pa ga vprašali, če kaj rabi, potem se pa ta zadeva širi in to jaz, zato pravim, da sem zelo vesel, da imam jaz tako možnost službovanja tukaj, kjer da službujem, ker lahko naredi človek na tem položaju ogromno. Za ljudi, ne govorimo za ceste, za infrastrukturo, to je pa zraven paše, ampak za te medčloveške odnose, ki potem gradijo celotno skupnost, pa jaz le mislim, da morajo biti pravi ljudje na pravih mestih, pa to ne mislim, da more biti vsak tak, kot sem jaz ali pa kakorkoli že. Jaz moram reči, pred 8 leti sem prišel v kolektiv, kjer je bilo 9 zaposlenih, 3 tabori, vsi med sabo skregani. Danes nas je zaposlenih 12, do enega. Vsi prijatelji, spoštljivi, tako da samo iniciativno pripravijo moje sodelovke, sodelovci, ko stanijo piknik za družine, da vemo, kdo kje dela. Skratka, te team buildingi niso čist brez veze. Tako da vodja mora biti vodja. Direktor ni nuno, da je tudi vodja. Vodja je lahko vratar. Glavno kultura odnosov. Ja. Zdaj, hotel sem... Lahko jaz citeram, bom povedal. Miran Stanovnik je 3 sekunde nazaj povedal eno zelo modro misel. Vodja mora biti vodja. Tako da prosim, vsi, ki vodite ljudi, tako ali drugač, zavedajte se tega, ne? Pa zavedajte se tega, da je tam sred noči en Slovenc Miran Stanovnik sred Afrike vstavil motor, ljudi pelo čez reko, pa še 4 motorje. To je bilo meni primerno vedno všeč. Ej, pa preden zamahnemo z kariera s to zastavico, imam jaz še eno dakarsko. V neki fazi, ko si ugotovil, da ne moreš več na motor, pa ne moreš premagati tega dakarja z motorjem, pa vem, da si tudi nekaj kilometrov naredil z avtom. A te je zamikal iti z avtom zdaj čez Dakar? Ja, me je. Še preden sem končal kariero. Jaz imam doma unga ML-a, ne, od Kranca. Ti ga imaš? Ja. Tako, kaj pa Lucy? Ko pa poje un avto? Ja, Lucy ima pa Slavc Trstenjak. Tako da v bistvu tisto avto sem ga jaz rešil nekako pred neslavnim zaključkom. Je pri meni doma za laufa se včasih tudi zapeljem in gor dol. To je čisti prototip. Pravi, kako pa poje un avto, ti veš, Ciri? Ne, se mi je malo kar nerodno. Pravi avto in me je celo mikal, da bi se kdaj odločil tudi iti tja. Ko sem pa enkrat rekel, da je pa konc, je pa konc. Eno obdobje sem pustil, pa recimo, jaz sem se zadanč s Tonijem Mulcem vozil tudi v Taru na motocross progi in je po 7 letih mi je dal prototipni motor v roko Husqvarna 450. Prva 2 kroga sem šel, sem tipal, kasnej je isto kot bi včeraj stopil z motorja. Presežem. Jaz sem tako užival. Mišični spomin, no? Zgleda vse dvojne skoke, mize, bande, pospeščevanje,
Si se že videl na Dakarju? Prav tisto sem rekel, wow. Mozart je lahko gluh in slep, pa mu skočut, ne? Yeah. Wow, ja, hey. Res. Tako da ja, me ne bi šel, sem imel tudi ene ponudbe, da bi šel na Dakar tako bolj fancy z enim igralcem, zelo, zelo pomembnim in vse tako naprej. Ampak sem že dva meseca že bil za to, da ja, ne? Pa da zrihtamo ta ML, ki je pri meni doma, pa gremo. Mogoče saj v uno klasik, se pravi v veterane dirkat. Ampak potem sem prespal toliko krat in odločil sem se, ne, dosti je bilo. Dosti je bilo, delamo druge stvari. Nove zgodbe. Ja, tiska delamo, delamo. Sam se fajn kregu sam sabo. Malo sem se mogel pogledati v špegu in si natočiti čistega vina. Mi lahko enkrat primo pogledati avto? Ja, seveda, normalno. Lahko je en cold start. ja, normalno. Miran, mi ponovati atmosferci postavimo vprašanje. Zdaj za prvi motor oziroma kolo z motorjem si povedal Pony Express. Kaj bi pa tvoj prvo avto za en? Pejček, 600, en so bili 650, so bili kasneje, ta je bil pa 600 kubičen. Bovca. Za Ljubljančane bovca, za vsi ostali smo rekli pa pejček. A pejček, ja, tako. Yeah. To je bil, kupil sem ga od mojega sodelavca, bivšega iz avtoceste, kjer sem kot študent pobiral cestnino. Zanimivo je pa to, ja, ko rečemo prvi avto, jaz sem drugi sin, 6 let starejšega brata imam in zanimivost je to, da je moj pokojni oče svoj prvi avto imel takrat, ko sem ga mu kupil jaz. Tako ne, v bistvu, da je malo drugače. Kot yeah. Še eno zadevo moramo razčistiti. Ne. Ko sem jaz prvič videl Miranov bombnik, ne. Ko se je ta motor oglasil, to je bil en kos bombnik. No. 660, ja. Tam je bilo na zicu zvezeno na tem zicu jajca brusi poščavski lisjak. Ne. Dej še povej ta vzdevek. Ne. V zgodovini je to je zelo močen vzdevek. Ne. Uh-huh. Erwin Rommel, nemški general, ki se je proslavil z bitko v poščavi, ne. Pa mi grede za generala je bil zelo nizek, sem glih pregledal 1,68 m. Ne. Ja, mejhna. Veliko kapa. Ja. Pa mejhna tarča. Pa mejhna tarča. Ampak od kje je ta vzdevk prišel? Mislim, da je za to kriv Dušan Videmšek. On je bil dolgoletni predsednik Zveze učiteljev trenerjev smučanja Slovenije. Jaz sem bil zelo aktiven v tem delu, tudi predvsem pa telemark smučanja, tudi dirkal sem svetovni pokal in vse tako naprej. Zaganjal ta moderni telemark v Sloveniji s kolegom Ivančičem. In ko sem pa šel s prvega Dakarja, je on to fliknul v to smučarsko zgodbo in to se je prijel tako, ne vem kaj. Še danes drži. Še danes drži, pa nikoli ni bilo slabšalno, jaz se nikoli tega nisem otepal. Spomnim se, ko enkrat med Dakarjem so hodili novinarji oziroma televizija Slovenije, ki me včasih tudi kdaj pa kdaj spremljala, no, zelo redko, be so me Srbi, se mi zdi, kakor pa Slovenci. Pa so hodili po Ljubljano, pa so spraševali, kdo je pa poščavski lisjak. Ne. Pa so tudi mame prednjačile v poznavanju tega, ne, tudi kaj še mlajši je ugotov. To je to. Miran. Jaz sem vesel. Jaz tudi. Še vedno. Ja. Miran, hvala, ker si prišel. Se pravim, lekcija narodne zavednosti. Se bomo še spomnili tega podcasta čez nekaj časa. No, se mi zdi. Ma ja, meni je res lepo o teh stvari govoriti. Mislim, da se včasih premalo pogovarjamo. Sploh mislimo, da to mlade ne zanima. Pa jih. Uh-huh. Jaz mislim, da zmeraj bolj. Pa ne glede na to, s čim se ukvarjajo. Jaz mislim, da ja, in take stvari je treba, po moje, včasih povedati. Ni pa fajn, da je to neka zato, ker to delamo, mislim, zato, ker je to moderno. To ni moderno. To mora biti iskreno v nas ali pa ni v nas in o tem se je prav kakšno besedo reči, tako da se vam zahvaljujem, fantje, atmosferci in smo na vezi. Ja, velik dolžnik si in to boš odplačal z enim cold startom ML-a. Razumem. Hvala, Miro. Ok, hvala vam. Ja, Miro, super, ful, res hvala. Noro, ej. Meni se zdi, da bi bil tak nor. Nismo še končali. Aha, jaz se res.